V 40-letni zgodovini so pri razvoju lekarniške dejavnosti na Dolenjskem in Beli krajini poleg strokovno usposobljenih farmacevtov ključno vlogo odigrale tri dame. 25 let, od leta 1981 do 2006, je lekarne vodila Janja Fortuna, ki je bila najbolj zaslužna, da so v tem obdobju vse obstoječe lekarne obnovili. Predvsem kadrovske probleme smo zelo dobro reševali, pa obnavljali prostore, gradili nove lekarne in tako. Desetletno obdobje od leta 2006 do konca leta 2016 pod vodstvom Zofije Vitković je bilo naložbeno najbolj intenzivno. V času mojega vodenja smo odprli dve novi lekarni in obnovili 5 dosedanjih lekarn. Zgodila se je tudi težko pričakovana temeljita obnova lekarne v Novem mestu, ki je sedaj sodobno in zelo funkcionalno opremljena. Sedanja direktorica Miroslava Abazović je na slavnostni akademiji, udeležili so se je mnogi poslovni partnerji iz vse Slovenije in župani občin ustanoviteljic, med drugim poudarila, da je v družbi lekarniški poklic premalo cenjen. Dolenjske lekarne danes na slovenskem lekarniškem trgu zavzemajo pomembno vlogo. Zaposlenih nas je trenutno okoli 90, od tega je 51 farmacevtov oziroma 70 farmacevtskih strokovnih delavcev. Ki delajo v 10 lekarnah in 4 lekarniških podružnicah na območju Bele krajine in ožje Dolenjske. Uporabniki se premalo zavedajo zahtevnosti samega poklica in del, ki jih zaposleni v lekarnah opravljajo, je še opozorila Abazovićeva. Mi smo prvi najbolj dosegljivi zdravstveni delavci in k nam hodijo po nasvete, takrat, ko ne vejo, kaj bi storili, ali bi šli k zdravniku ali ne bi, oziroma ko imajo kakšne blažje težave. Bolnikom so dejansko na voljo 24 ur na dan, saj v mestni lekarni Novo mesto opravljajo tudi neprekinjeno 24-urno dežurno službo. Ob jubileju so se posebej zahvalili najstarejši po stažu. Mirjana Dragičević je v Dolenjskih lekarnah zaposlena od prvega dne, torej 40 let.